Evo, tukaj predstavljamo slovensko družbo podjetij Amarant, ekološko predelana semena in njihov cilj je od semena do krožnika. Zapomnite si to firmo podjetij Amarant, ki je to sigurno so najbolj kaljiva semena, slovenska, avtohtona. In nekaj zelo zanimivega je tudi bakreno urodje, ki zelo pripomore k izboljšanju zemlje. In tudi polžo je precej manj. In vam toplo priporočam bakreno urodje, ker se vam bo neverjetno izboljšala rodovitnost tal. Se splača v to vložiti. Ecco.